Torej, v čast praznovanja rojstnega dne Radia Študent, 47. po vrsti, na vas nastopajoče najprej povabim k požirku žganja, da se duhovi sprosti in tako naprej. Jaz so bili sami presežki, da sem res na vrsti. Bila sem pripravljena. Ribe so bile tiho. Trava je rasla poševno. Domovi so bili zapečateni. V gozdu so strme prežakovale kosti izgubljenega otroka. Muhe so letele na zahod crkati sladko ameriško slino. Na opustelih poljih so se jate ptic samo ožigale v temne klesove. Srobnela lista smo prepustili vetru in zaklenili vrtove. Ob večerih so na naših obrazih tiho počivale vešče. Kriki kojotov so občasno presekali brnenje električnih drogov. Vojna je minila v znamenju porezanih telefonskih žic. Ko je prišlo pomladno deževje, je bilo že vsega konec. Dvigala so se vozila sama od sebe in posušene jezike smo slavnostno pokopali z vsemi častmi. Toda jaz sem bila pripravljena. Bila sem čista kot pes in čakala sem na ljubezen. Preden si odšel, si v mojem gozdu označil drevesa, ki jih moram posekati. Skrbno si prebral gozdarski pravilnik, preveril podatke tudi v starejših izdajah in začrtal jasne simbole na deblih. Nabrusil si sekiro in preizkusil ostrost na brezi, ki je rasla na začetku gozda. Čudila sva se nežnosti, s katero je padla. Skupaj so obhodila meje posesti, da bi se izognila morebitnim težavam s sosedi. Ko si odhajal, si mi podal sekiro z zaupanjem v očeh. Dolgo časa me ni vleklo na sprehod. Vmes si me nekajkrat poklical, vendar me po gozdu nikoli nisi poprašal. Čakal si, da ti sama povem, da je opravljeno. Potem sem se nekega dne le odpravila in iskala tvoja znamenja. Povsem naravno se je gozd v tem času razrasel v goščavo in zaman sem tavla do večera. Na koncu sem kar naslepo posekala lesenelo tiso in nekaj bodečega grmičevja, ki je rasel na poti. Petlilo me je, da pravzaprav nisem imela pojma, kaj delam. Vem, da ne bi bil jezen, če bi to izvedel. No, pa tudi, če bi bil. Skrbi me le, kaj bodo rekli tisti, ki pridejo za tabo. Odprla sem usta. Iz njih je zlezla krastača in pada na tla. Njeno bohteče telo se je trikrat mehko odbilo po razbrazdanem kamnitem podu. Plop, plop, plop je odmevalo. Ko se je ustavila, je zakonila kot zadovoljen debel prašič. Svojo elastično povrhnjico je z užitkom povajala v lulici studaste sline. Svoje porodni vodi, ki se mi je podzvila po bradi na tla. Predvidila je svoje krake kot komolečasto noga, preden se hlasno zavije v masne razpoke zemlje. Vsakim oddihom so ji na hrbtu nabrekale bradavice in jo tripale, kot utripala gnojni turi na nogah sneviških beračev. Bila je kot prapodoba juhe življenja. Voljna, živa in gnusna. Nekaj na njej kričalo potem, da izgrabim za krake in z vso silo razmažem po kamnitem podu. Kri in gnoj bi se zažrla v brazde. Da iz tega pokvečenega trupla izbezamo tripajoče črevo in ga raztegnem kot razpelo, ki zaznamuje 4 strani neba. Gledala so krastačo v nelagodni grozi. Vedela je, da je njegova nečesar storila. Bila je ponesrečen Božji otrok, ki je prinašal človeštvu resnico o lastnem umazanem obstoju. Napihnila se je, tako ponosno, kot mehurček zraka, ki ga spuščajo gnjoče alge na površju ribnika, in se zagledala vame.
Čakala je na sestro, ki je s kraki že gibko lezla po notranjosti mojega grla in se klastajoče rinila skozi mehko tkivo, kot otrok skozi ozki materničji vrat. Zatisnila sem usta. Osupla dvoživka se je besneče zaganjala v moja lica. Moj živ rdeči jezik so nabrekali mrtvični strupeni potni curki. Divja je vezala med mojimi usnicami svojo plavalno kožico. Upala je, da le nekje najdeš pranjo. Moja koža je postala rahlo modrikasta, ko so strupi počasi probirali skozi slino v moj krvni obtok. V smrtnem strahu je telo seglo globoko vase in bruhnilo v usta žolč. Ika kislina se je zažrla v nežno povrhnjico in začela luknjati krastačino telo. Srce zmagovalca sem zagrizla v tkivo. Za trenutek je okus krastačne sokrvice napolnil moja usta. Morda si zaznal grozo v očih njene krastače sestre, da si me končno le pogledal. Toda malce prepozno. Globoko sem pogotnila to, kar je ostalo. Nikoli ne boš izvedel, kaj si ti tisti dan pravzaprav zares želela povedati. V mrtvem merjenem jutru se bom spustila globoko pod zemljo. Sredi gozdne čistine bom zalila kazalec v mahnato podrastje in čakala, da priteče kri. Moje prste bodo spremenili v drobne hroščke, ki bodo zgomazili po vdolbini in ustvarili prehod. Mehko črno prst bom z dlanmi nežno potiskala ob stran in širila razpoko. V zraku bo vonj zelenih iglavcev. Komaj slišna simfonija udarcev odpadnih listov bo napolnila praznino, ki bo nastala po mojem odhodu. Prvič v življenju bom nosila rdečo obleko. Umazati jo bo del spoznanja in grude prsti, ki se bodo ujele v njene gube, bodo kot uteži, ki mi bodo pomagale iti navzdol. Počasi bom lila vse globje, mimo korenin, mimo rovov glodavcev, morda celo mimo kakšnega okostja in zarjavelih tulcev puškinih nabojev. Z jezikom bom okušala zrak. Tam, kjer bo imel najbolj sladek okus, bo točka moje ognezditve. Potem bom za dolgo časa zaspala. Priznam, da me obmisli na to strah, toda upam, da še nisem prepozna za preobrazbo. Hvala.